Pojdemo si zdaj pogledati, kaj počnemo pri navadnem obrestovanju, in najbolj že si to pogledamo na enem primeru. Recimo, da imamo 1000 evrov, to imamo v denarnici ali pa na bančnem računu. Recimo. No in tole bo naša glavnica oziroma kapital in to poenudi označimo z veljavo črko G. Pravno to je naša glavnica. Potem si pa predstavljamo enočasovno. Obdobje. Recimo ta lepoščica prikazuje čas. In mi bomo na eni točki, bomo zdaj uložili na banko 1000 evrov. Se pravi, na tem le mestu bomo mi našo glavnico uložili na banko. Tako da ponovadi za eno lepoščico, zdaj gre ta le znesek v banko. No, in banka nam bo po enem letu, recimo, da tole je pa potem eno leto, ne, obdobje enega leta, po enem letu nam bo banka izplačala glavnico plus obresti. Se pravi, dobili bomo glavnico plus obresti čez eno leto, ne, tole je eno leto. Obrežna mera, ki nam jo ponujajo na banki, je P, ponavadi označimo obrežno mero s P in je 10% PA. Če vidite tale PA pri obrežni meri, to le pomeni per ano, per, per ano, kar pomeni na leto. Se pravi, 10% na leto so te naše obresti. In če se mi zdaj vprašamo, kako je 10% od 1000 evrov, lahko hitro ugotovimo, da je to 100 evrov. No, ampak v tem primeru gre za res tako lepe številke. Ne, mi bomo to a, potem delali z bolj zapletenim primerjem. Tako da, da jemo si pogledati, kaj nas tu zanima. Nas tu zanima, ne, g. Plus. Se pravi, kakšno bo celotna, celotn, celotno naše vračilo? Če damo mi, kljub, 1000 evrov, pa potem pričakujemo 1000 evrov plus obresti, se pravi, koliko bo tole skupaj. No in, in to preprosto zapišemo tako: G, plus, se pravi, nek skupen znesek, G plus obresti. Se pravi, ga poznamo, da je zanimivo nas zdaj, kako se zračunajo obresti. Se pravi, formula za obresti. Je pa naslednja, glavnica, krat obrestna mera p, krat v, kar je obdobje časovno, ulomljeno 100. In tole formulo si da kar zapomniti, ker jo vedno uporabljamo pri tem navadnem obrestovanju. Se pravi, v našem primeru, da se tole zračunamo. Naš g je 1000 evrov, to je naš kapital. Se pravi, 1000. Potem p, obrestna mera je 10 krat 10, n je časovno obdobje, eno leto krat ena, in to moramo deliti 100, ne, zato ker so tere naše obresti v procentih. No in kaj dobimo? Nile se malo pokrajšajo. Ne. Se pravi, dobimo 100 zlomljeno. 1, kar je enako 100. Pravi, če so naše obresti 100 evrov, je potem naše vračilo, kaj mi dobimo. 100 plus 100, 1100 evrov dobimo po preteku enega leta, če uložimo na začetku 1000 evrov, ki se obrestujejo po obrestni meri 10% per ano, se pravi na leto.